Jayden, počakaj me. Ne morem, ne na dan sendvičev. O, katerega? Vsi so videti enaki. Težko je. Ali ni dan sendvičev čudovicaj? Tako pestra izbira, pa noben ni označen. Zakaj bi bilo to čudovito? To so sendviči z nojevim mesom, s pečenim jezikom in kupom drugih skrivnostnih živil, ki sploh niso okusna. Ja, ampak med vsemi je en dober. Vse čestitke temu petelinu, ki nese odlična jajca. Neumnost, Jayden. Vsi vejo, da petelini ne nesejo jajc. Lej, bistveno je, da je sendvič z jajcem okusen in da se izplača brskanje za njim med vsemi drugimi, ki so gnusni. Veliko sreče. Že 5 tednov je minilo, odkar si ga nazadnje uspel izvleči. Pa dajmo! Pečeni jezik! Kaže, da ti ni uspelo, Jayden. Fuj! A gotovo boš kmalu prebolel. Bolje, da je slabo vlekel zdaj, kot pa med dvobojem. Alexis? Ti si torej vzela sendvič z jajcem, da bi lahko kosila z mano? Nisem ga vzela. Le vadila sem. Ne verjamem. Ja, pa sem. Res je, Jayden, ni izvlekla sendviča z jajcem. V zadnjih 5 tednih ga ni nihče. Saj jaz ne vem, da bi ga. Gotovo je nekdo vohljal in jih ukradel. Ukradel? Tati je gotovo zelo sposoben, če mu jih je uspelo krasti 5 tednov zapored. To je res, sendviči so vedno dobro zaviti. Vseeno mi je žal. Se niste vi krivi, gospa Dorothy. Ampak tat, zato bomo morali hitro nekaj ukreniti. Počakaj malo, mi vsi? Ja, nadzorovali bomo sendviče, neprekinjeno. Krasno! Kaj? Že prihaja. Počasi, počasi, že gre. Tole. Ja, dobra karta. Pobiram karte, vlečem karte. Res zabavno. No, hvala. A misliš, da bo ta tat sendvičev, ko bo prišel, kaj je razočaran? Zadnjič ti bom povedal, Čamli. Krade sendviče z jajci, ne od svrtega sira. Ti mu pojasni, Alexis. Res je, Čam. Ej, kaj pa Lex sploh dela? Mislim, da domačo nalogo. Edino, kar počnem, je to, da čakam, da pride tat. Morda ima to, kaj opraviti z mojim pogrešenim bratom in ostalimi. Želijo nadzorniki prigrizek? Kar izvolite. Ocvrt sir? Kaj pa je to? To so moje posebne tortice. 3 vrste. Polnjene so z jagodno, limonovo in čokoladno kremo. Hvala, gospa Dorothy. Katere so podobne ocvrtemu siru? Saj res. Počakaj. Vlekli bomo in poskušali dobiti, kar si želimo. Počakaj, Jayden. Tortice boš vlekel tako kot karte. Jaz bi jagod. To je dobra ideja. Kar začni, Jayden. No prav, zaželite mi srečo. Jagodna. In že kar prvič si zadel. Tako je prav. Krasno, da sem jo še dobil. Saj veste, dokler nam ne vrnejo sendvičev z jajci. V ustih že čutim njihov okus. Sendvičev z jajci. Žival je. Zdaj!
Stoj ti, tat! Izpusti sendvič z jajci! Wow! Za njim! Stoj! Oj, oj, daj pa zelo hiter! Gotovo nekaj skriva. Ne smemo dopustiti, da bi zbežal. Končno lahko nehamo teči. Ne, ne smemo. Moramo ga ustaviti ali pa nam ne bo nikoli vrnil sendvičev. Ali lahko zdaj nehamo? Kdo sploh je ta dečko? Damon! Kar vzemite si čas. Moram se spočiti. Ali ga poznate? Ja, poznam ga. In ve, da ne sme krasti. Oj, zelo si se spremenil. Ja, spremeniti na bolje. Tvoja slovnica pa ne. Odkot ga poznate, gospa Dorothy? Iz šole, odkot pa. Nekoč je bil modri obelisk. Joj, njegova uniforma je bila pa velika, kaj? O ne, takrat je bil videti drugačen. Potem pa je nekega dne kar izginil. Bila sem zelo žalostna, imela sem ga najraje. Pogosto me je obiskal v prodajalnici, še posebej ob dnevih sendvičev. Bil je zelo vesel, če mu je uspelo izvleči dober sendvič. Sardine! Res ni imel sreče. Ampak zdaj mu vedno uspe izvleči dobre. Ste prepričani, da je to isti človek? Jaz ne isti človek, zdaj drugačen človek. Živim v naravi, izpopolnjujem se. No, zakaj si pa odšel? Kot sem bil obelisk, mi je šlo dobro. Pri dvobojevanju pa sem naletel na težave. No prav, čas je, da te potolčem, Jinzo. Tako. O, krasno. Past, slabše ne bi mogel vleči. Izgubil sem. Izvlekel sem slabo karto. In to vedno. Jaz odločil, da se moram izpopolniti. Naredil vse, česar sem se spomnil. Prosim, naj mi kdo pomaga vleči boljše karte. Toda ni odgovora. Nič se ni zgodilo. Le valovi so ostali enaki. Naprej in nazaj. Vedno naprej in nazaj. Potem me zadeni. Kaj? Udarim te naj? Ne, on me zadeni. Kot sem vedel, kaj se bo zgodilo z valovi, tako sem tudi ugotovil, kaj se bo pri kartah. Preprosto biti moral sozvočil z naravo. Mislim, da mi ne bi mogel pomagati najti brata. Ta glede na svoj von ne uspe najti niti koščka mila. Zato pa zdaj živim tukaj zunaj. Da vadim in se učim, da sem povezan z naravo, da se bom zlil s potegljajem. Postal sem zelo dober, toda vseeno. Samo en način, da sem prepričan. Končni preizkus. Vlekel sem sendviče z jajci. Zato sem jih imal zadnje tedne. Ne zato, ker jaz tat. Saj te razumemo. Jaz ga ne. No, ne razumi me napak, Damon. Ne mislim več, da si tat, ampak... Toda? Ampak jaz imam rad te sendviče, prav tako kot ti, zato se dvobojujva. Če bom zmagal jaz, jih boš nehal krasti. Če pa boš slavil, ti lahko imaš vse. Dobro. Ampak ker jaz zdaj strokovnjak, ti mene ne moreš premagati. Hej, nisem tako neroden, veš? Res je. On je najboljši, kar jih poznam. Zdaj bova videla, kako hitro vlečeš. No, prav, Damon. Začniva igro. Pa opraviva.
Čas je, da vrževa karte. Takole, krasno. Kličemo osnovnega junaka Avijana v položaj za napad. Položil bom tudi obrnjeno karto in to je za zdaj vse. Ti vlečeš. Poglejva, kaj imaš. Ko drevesa nihajo sem in tja, vem, kaj bom dobil. Ja, narava me je dobro naučila. Igral bom s karto z licem navzdol in priklical bom karto, ki se mi vlekejo droler. Kaj pa je tisto? Ni videti, prijazen. Za vsako karto, ki jo imam v roki, pa jo bom vrnil v kupček. Droler pridobi dodatnih 500 točk za napad in obrambo. Vrnil bom 4 karte. Se to so vse njegove karte. Ojoj, tale droler je pa zdaj res močen. Droler, napadi Avijana s kotalečim razdejanjem. Kaj pa? Če droler potolče v pošast v položaju za napad, leta ne gre na pokopališče, ampak na dno tvojega kupčka. Tako je dolgo ne boš mogel uporabiti. Jaz sem končal izmeno. Wow, dobra poteza. Lepo, ponovno sem dobro vlekel. Sprožil bom urok polimerizacijo. In spojil osnovnega junaka Klemena in Burstina Trix ter ustvaril trdnjavsko obzidje. V položaj za obrambo? Ja, toda če vzamem njegove točke za napad in jih razdelim na pol, si lahko privoščim neposredni napad. Trdnjavska zapora! To mi zadostuje. Za nekoga, ki nosi srajco in ima postrižene lase, je dobro vlekel. Toda vseeno se ne zna boriti v sožitju z naravo. V očeh ima zelo nenavaden pogled. No, še bolj nenavaden. Sprožil bom past. Čudežni potegljaj. Tako deluje. Preden vlečem karto iz kupčka, napovem, katero karto bom izvlekel. Če je napoved pravilna, izgubiš 1000 življenjskih točk. Če je napačna, jih izgubim jaz. Ugibal bo, kaj bo potegnil. Veliko sreče. Takšna poteza zahteva pogum. Brez šale. Kart je skoraj 40 in uganiti namerava, katera je na vrhu? Misliš, da ne bom uganil? Morda boš? Ne morda. Tudi sneg se ne bo morda stalil. Stalil se bo in jaz bom uganil. Vlekel bom izposojeno karto. Je uganil? Nemogoče. Tale dečko me spravlja v pamet. Izgubil si 1000 točk. Zdaj bom sprožil izposojeno karto. Ponovno si pridobil 1000 točk. Jaz pa sem izgubil 1000 življenjskih točk. Toda zdaj lahko vlečem eno karto iz kupčka. Na to pa moram ob koncu izmene vrniti karto v kupček. Vse to le zato, da bo lahko vlekel? Gotovo dobro ve, kaj je tam. Potegnil sem. Mi všeč. Dobro, sprožil bom droberja. To je urok. Zdaj ti vleci in bom jaz ugibal, katera karta bo to. Če bom uganil pravilno, boš moral vse karte iz roke in z igralnega polja vrniti v kupček. O ne, Jaden se bo težko odločil. Nikakor ne more ponovno uganiti. Vlekel si razdružitev. Haha, spet si uganil. To ni mogoče. Vse karte moram vrniti v kupček. Tole bo še hudo. Droler, napadi s kotalečim razdejanjem! Zaključil sem izmeno. No prav, moja izmena. Kličem Rottweilerja v položaj za obrambo. In to je vse. Ne kaže dobro. Sploh, ker je v igri še vedno čudežni potegljaj.
Damon mora uganiti le še eno karto, pa se bomo za vse le poslovili od sendvičev z jajci. Potrudi se, Jayden. Oj, oj. Ali je že konec? Ha? Ne, ni. Tako je. Kot vem, da listje raste, vem, da bom pravilno izbral naslednjo karto. In ker ima Rottweilerja v položaju za obrambo, potrebujem na tanko določeno karto. In z njeno pomočjo bom uničil pošast, hkrati pa tudi Jaydena. Da bi zmagal, moram izvleči uničenje ščita. Moram ga izvleči. Daj mi uničenje ščita! Vlekel bom uničenje ščita! Če je uganil tudi to karto, je za Jaydena vsega konec. O, ne! Ali se je zmotil? Kličem Dorona v položaj za napad. Nisem uganil, nič hudega, kljub temu te bom premagal, lepo čakaj. Droller napadil Rottweilerja s kotalečimi kamni. Igral bom z Rottweilerjevim posebnim učinkom. Ker je pristal na pokopališču, smem polimerizacijo in Burstina Trix ponovno prestaviti v roko. Lepo, to da nisem še končal. Zdaj te bo napadel tudi Doron in njegovi poblazneli dvojniki. Jaydan! Ali je zdaj konec? Končal sem izmeno. In ker ti je ostalo le še 100 življenjskih točk, bo konec tudi s tabo, kot se končajo letni časi. Dobro, dovolj. To blebetanje o naravi in izumetničen glas. Izumetničen glas? Dajno, Damon. Eno leto si preživel v divjini. To ni enako, kot če bi tam odraščal od otroštva. Zresni se že. Motiš se. Če bi bile karte tako predvidljive kot taljenje snega, se ti ne bi zmotil. Pa si se. Veš, pri kartah sta pomembna pogum in samozavest. In še tako ne bi vsakič uganil. Na vse zadnje si le človek, Damon. Tudi če se znaš gugati na ovijavkah. Zato je tako zanimivo vleči karte. Nikoli ne veš, kaj boš dobil. Vedno pa lahko upaš. Jaz zdaj le upam, da bom izvlekel točno določeno karto. In igral sem tako kot vedno. Toda nekaj mi je reklo, da jo bom dobil. Veš kaj, se spomniš prve karte, ki si jo uničil z drolerjem? Tiste, ki je morala na dno kupčka namesto na pokopališče? Zaradi tebe sem premešal kupček. In poglej, katera karta je bila na vrhu. Prav, droler ga bo pač ponovno uničil. Kar misli si, tokrat ne. Sprožil bom polimerizacijo. Združil bom Burstina Trix in Aviana, ki jo imam v roki, ter ustvaril osnovnega ognjenega krilatega junaka. Hej! Krasno! Torej, Drawler ne bo uničil ničesar. Zdaj, ognjeni krilatec, napadi Drawlerja s peklenskim besom! Ampak ja še vedno stati. Ja, vidim, ampak ne boš več dolgo, ker bom sprožil posebno moč ognjenega krilatca. To pomeni, da boš izgubil toliko točk, kolikor znaša polovica točk za napad tvoje uničene pošasti. In ostalo ti jih bo nič. Izgubil sem. To je prava igra. Tako se igra, Jay. Dobra igra. Ne morem verjeti, da sem izgubil, ne razumem zakaj. Vse leto sem tukaj vadil. He, glej, spet govoriš kot človek. Jaz ne vedeti kaj. Hej, je že dobro, Damon. Bodi to, kar si. Ha? Misliš resno? Prava prha bi mi dobro dela. In frizer tudi. In srajca. No, v naravi se mi je telo precej utrdilo, zato sem mislil, da morda... Damon, srajca. Ja... Čas je za sendviče z jajci. Torej, ali je že kdo izvlekel sendvič z jajcem? Ne, še nihče. Vso srečo. Ja, vse malo več, kot sem je imel pri striženju. Izvlekla sem ga. Sendvič z jajcem je moj. Oh. To!
Hej, Alexis, zamenjaš, dobil sem nekaj zelenega. Jaz ga bom vzel. Vse preteklo leto sem jedel drevesno lubje in žuželke.